Kar lahko rečem tukaj v mikrofon je, da ima trenutno njegovo generalno pooblastilo za vodenje hiše direktor televizije, ki je danes tudi z nami. Direktor, prosim. Hvala lepa. Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. Predno se začne ta točka, bi rad podal nekaj svojih stališč, nekaj svojih mnenj. Nekoliko začudenjem spremljam delovanje sedanjega sveta RTV, predvsem pa poskuse, kako bi se izigralo obstoječo zakonodajo. Verjel sem pred 2 mesecema predsedniku sveta RTV, ko je ob svoji prvi seji zagotavljal. Dovolite, gospod Urbanija. Prosim. Je tole vaša izjava ali je izjava? Moja. Aha, ne. Dal sem vam besedo samo za pojasnilo glede tega, ali je aktualni vršilec dolžnosti tukaj prisoten ali ne. Mislil sem, da boste pojasnjevali glede tega. Točno to bom pojasnil. Dovolim vam samo to pojasnilo, ni tukaj mesto za vaše poglede. Ta točka ni namenjena niti odzivu vršilca dolžnosti generalnega direktorja. Vršilec dolžnosti generalnega direktorja je imel čas za svoj dogovor do ponedeljka zvečer. Takrat se je ta čas iztekel, sedaj je samo čas še za razpravo svetnikov in glasovanje o sami pobudi za razrešitev. Tako da vas izrecno prosim, če želite pojasniti, ali je slučajno, kot je bilo vprašanje, če sem prav razumel kolegico Tedorovski, vršilec dolžnosti trenutno v službi ali ne, ali je na dopustu ali bolniški. Če imate to pojasnilo in ga želite podati, prosim, sicer za drugo ni prostora. Čeprav razumem, mi ne date besede, da pojasnim svoje stališče. Ne dam vam besede, ker ni na direktorju televizije, da bi pri tej točki karkoli pojasnjeval. Ok, potem pa hvala lepa. Hvala vam.